Postojni se etažni lastniki že več časa soočajo z nestrokovnim delom nekaterih upravnikov večstanovanjskih stavb. Da bi osvetlili dolžnosti upravnikov in pravice etažnih lastnikov, sem v studio povabila Bojana Bučinela, ki o upravljanju svetuje nadzornim odborom etažnih lastnikov. Vabim vas, da v pogovoru sodelujete tudi vi, spoštovane gledalke in cenjeni gledalci. Če imate kakšen problem glede tega, vas vabim, da nas pokličete v studio in sicer na telefonsko številko 05726 5701. Bojan Bučinel, lepo pozdravljeni. Delali ste v kar nekaj podjetjih, ki so se ukvarjala z upravljanjem nepremičnin in tako nekako ste odblizu spoznali dobre in slabe plati upravljanja. Tudi razmere pri nas v Postojni poznate. Tudi. Oglasili ste se pri nekaj članih nadzornih odborov tukaj v Postojni in kaj recimo bi nam lahko povedali, kaj ste zabeležili tam? Ja, naletel sem pač na upravnika, ki je bil že v medijih. Upravljanje je večkrat pomešano med sabo z vzdrževanjem in upravljanjem. Ljudje so nezadovoljni, saj pri teh, ki so pa povabili mene. Najbolj pa zamerajo upravnikom, tudi ostalim, ki jih imate tukaj, nekaterim, da meglijo podatke. Meglevanje podatkov pa tako, da se stroški, da se seštevajo. Rak rana vseh nas je ogrevanje, očitavanje ogrevanja. Upravnik ne sklicuje zborov, upravnik ne daje poročil. Hoče organizirati, vedno najde nek razlog, da se izmuzne. Bom pa rekel, da niso vedno upravniki krivi, krivi so tudi etažni lastniki, ker so apatični, ker jih ne zanima. Imamo nadzorne odbore, nekateri so zelo dobri, se zanimajo, hočejo, ne znajo. Imamo pa nadzorne odbore, ki enostavno spijo, kar je pa najhuje, so pa povezani z upravnikom. To je pa rak rana našega upravljanja v celi Sloveniji. No, takole na hitro ste osvetlili, kje leži ta izvirni greh. Mislim pa, da imava že prvega sogovornika. Ne, nimava še. Ja. Nimava še, tako da bova kar nadaljevala. Ja. Osvetljiva, kaj je tisto, kar je ključno pri upravljanju? Kaj je najbolj pomembno, kar bi morali vsi etažni lastniki vedeti, ko gre za to dejavnost? Poglejte, kakorkoli so oni dobili to lastnino, so jo sami dolžni po zakonu vzdrževati. Če ne drugače, saj z upravnikom mu pomagati. Pri nas pa kar čakamo, da bo upravnik vse naredil namesto nas. Jasno, ker upravnik nima nadzora, on to naredi po svoje. Jaz mislim, da je naloga upravnika in naloga etažnih lastnikov, da vzdržujejo vrednost svoje nepremičnine. Na kakorkoli način. Malo je poskrbila država, da je preko rezervnih skladov jih v to prisilila. Lahko pa rečem, da bi lahko etažni lastniki na zborih, to je žalostno, da je večina zborov je nesklepnih v prvi rundi, v drugi rundi so sicer sklepni, žalostno z zelo mehkim procentom, ker se pa ne more sklepati o posebnem upravljanju. Posebno upravljanje pa ne sodi med redno, ampak to so investicije, to so zavarovanja, to so najemnine, to je ogromno stvari, ki pa prisotni na zborih, ki so okrnjeni, ne morejo odločati. Kaj vse pa pričakujemo od upravnika, da lahko rečemo, da je njegovo delo vestno in strokovno? Glejte, prvo se moramo zavedati enega dejstva. Upravnik je servis. In če malo karikiram, dajmo ga primerjati z enim frizerskim salonom. Etažni lastnik je naročnik. Upravniki to marsikdaj pozabijo in enostavno nekaj nočejo. Zdaj pa, če to dava v frizerski salon, pridete k frizerju, rečete mene pa postriž in pobarvajte me na blond. Frizer pa reče, ne, imela boš dolge lase in boš črna. Tako si upravniki predstavljajo nekateri, da je upravljanje. Se pravi, oni so tisti, ki bojo določali, kako bojo etažni lastniki kaj imeli. Jasno, skrivajo se za zakoni,
po svoje čitajo stanovanjski zakon, po svoje čitajo energetske zakone in tudi po svoje delajo, zato ker je nadgradnja upravljanja zelo šibka. Preko inšpekcijskih služb in preko sodstva, ki v istem primeru 10 različnih sodnikov izda 10 različnih sodb. No, v resnici pa je tako, da etažni lastniki s pogodbo, ki je izvajalska, ne, naročijo upravniku, kaj mora za njih postoriti. Ne? Poglejte, razmerje je vedno upravnik in etažni lastniki. V tej pogodbi ponavadi piše, kaj bo vse upravnik za njih naredil. Kar nekaj je takih členov noter, ki jih etažni lastniki sploh ne razumejo. Ampak ni bistvo. Noter je navedeno cena. Če dobro prečitate pogodbo, so cene nizke in moje osebno mišljenje je, in tudi izkušnje imam, da z upravnino upravnik ne more preživeti. Lahko preživi, če ima malo zaposlenih, veliko objektov, ampak potem je upravljanje slabo. Zato jaz mislim, da bi, ne bom rekel, da je treba postaviti osnovno ceno, ampak mi moramo vedeti, s kakšnim denarjem lahko upravnik preživi mesec, da lahko plača vse inštrumente, vse računalnike, vse stroške, ker pa temu ni tako, jasno, upravnik išče vire zaslužka kje druge, ki pa včasih niso najbolj regularni, ne? Preko provizij, preko stvari, ki jih še sam ne razume, ker nekaj se začnejo ukvarjati z očitavanjem, tudi fasade bi upravniki delali, vse bi oni delali. Ne? In tukaj pa nastane problem. Jasno, stanovanjski zakon zelo slabo opredeljuje nadzor, naloge nadzornih odborov. Upravnik dobro ve, da lahko dela, kar želi. Nadzorni odbori imajo v bistvu osnovno nalogo nadzirati upravnika, njihovi sklepi niso verodostojni, nadzorni odbor šele izbere izvajalca, dela razpise in sprejema predloge sklepov za zbore lastnikov. Na te zbore lastnikov ne pride dovolj ljudi in vam povem, da je tudi upravnik je včasih v zelo čudni poziciji. Država mu naloži nekaj, je mogel številčiti, je mogel opisovati v zemljiško knjigo, marsike so mu naložili, ni bilo pa odziva pri etažnih lastnikih. Oziroma govorimo še o lastnikih po idealnem deležu, ker šele ko se etažira, ko so stanovanja upisana v zemljiško knjigo, ko so skupni deli upisani v zemljiško knjigo, šele takrat postanejo etažni lastniki. No, vloga nadzornih odborov praktično lahko samo nadzirajo, ne? Nimajo pa neke pomembnejše vloge tukaj. Tete, tako bom rekel, upravnik je, ko je začuti, kdo je v nadzornem odboru. V zadnjem času je zelo dobro, pa to štejem v pozitivno, da je stalno več žensk. Ženske se ne pustijo odgnati, nekaj ne razumejo in grejo do konca. One hočejo to razumeti. Jasno, one položnice plačujejo. Moški se prehiter udajo, grejo v konflikt z upravnikom, malo jim ego dela, ne? Je pa bistvo to, da nadzorni odbori ne vejo, da to lahko tudi sami delajo. Oni ne rabijo vedno upravnika zran sebe. Ne? Poglejte, zakaj upravniku dovoliti, da on naredi razpis za fasado? Fasado dela še enkrat v življenju. Enkrat v življenju naredi streho in takrat ne bo to dobro in tudi poceni. Čim je upravnik zran, se to že zapelje po čudnih potih. Kar nekrat so izvajalci, ki jih samo upravnik pozna, ki samo oni so najboljši, doskrat ni dobrega popisa, doskrat ni nadzora, ogromno je dodatnih del na fasadi, fasada se podrži za 50-60%, ampak to je vse zato, ker so upravnika pustili samega. Če imaš pa v nadzornih odborih, gledajte, se ni mus, da so to nadzorni odbori, če imaš ti kurilnico, ne bo kurilni odbor, ne bo investicijski odbor in ne gre v ta odbor človek, ki kaj ve. Jaz sem prepričan, da so gradbeni tehniki, gradbeni inženiri, ki znajo to peljati, ne? In da lahko krasno pomagajo upravniku. Jasno, če oni želijo in če on to dovoli. Vidim pa eno rak rano, to so koordinatorji, ki so
naj bi bili most med etažnimi lastniki in med upravniki, ampak to v večini primerov niso. Oni dobijo moč, začnejo upravljati sami, so člani nadzornih odborov, največkrat so tudi hišniki, kar je strogo ne gre skupaj, ker nadzorni odbor naj bi kontroliral izvajalce, hišnik je pa izvajalec. To se pravi, da ne more biti hišnik, pa še član nadzornega odbora. Ampak, če to upravniku paše, on to pusti in gre svoj tok. Upravnik se sklicuje na zakone samo takrat, kadar njemu paše. Pogosto pa prihaja, to ste v začetku že omenili, do nekega konflikta interesov, ne, ko je v nadzornem odboru hišnik, recimo. Ja. Poglejte, v nadzornih odborih, če se točno teh koordinatorjev se lotam, koordinator je prva bremza, recimo, tako bom rekel, zgodi se neka škoda. Koordinator, ko sploh ne pozna police, že on ve, da to ni zavarovano. Druga bremza je upravitelj, se pravi operativni upravnik. Šele potem je zavarovalnica. Ko pride agent, potem je še ozadje cenilec. Se pravi, štiri ljudje, ki bi mogli pomagati, da bi se neka škoda sanirala, da bi se izplačala, to zavirajo. Zato imajo pa zavarovalnice tako slab sloves. No, vendarle, če osvetljiva še recimo ravnanje z rezervnim skladom, tukaj je bilo ogromno nepravilnosti. Ja. Kaj pravzaprav, kako je treba ravnati? Glejte, zakonodalec je že pred leti rekel, Slovenija, starajo se vam zgradbe, stavbe, treba jih bo vzdrževati. Zato je določil rezervni sklad. Točno je napisano, kateri stroški se lahko plačujejo iz rezervnega sklada. Vam bom dal en primer stroška, ki ne sodi zraven. Rečva poštni nabiralnik. V rezervni sklad uplačujemo procentualno, poštni nabiralnik je pa kos. To se pravi, nekdo, ki ima veliko stanovanja, plača 1,2 nabiralnika, nekdo, ki ima mehna, pa 0,8. Zato to ne more iti iz rezervnega sklada. In tudi zakonodalec je napisal, kaj sodi. Upravniki morajo se držati zakona na enkrat letno, ko imajo zbor lastnikov, naredijo finančno poročilo, naredijo plan investicij, upravnikovo poročilo in to je osnova, to je okostje za izrabo rezervnega sklada. Zakonodajalec je na začetku rekel, da jim more upravnik pri drugi banki odpreti račun. Da bosta dva ali saj eden iz nadzornega odbora sopodpisnika, to se je izrodilo. Zakaj pa veste pa stroški na isti račun, v 8 dneh bomo prenakazali na podračun? Evo, inšpekcije pa nič. Ne? Poglejte, mi smo že prijavili upravnika, ki ni hotel predati rezervnega sklada novemu upravniku. Ne. Prišel je inšpektor, kaznoval starega upravnika, mu naložil globo, potem pa v odločbo napisal, da žal nima orodja, ki bi prisilil starega upravnika, da bi denar prenakazal novemu upravniku. In to, tako kot sem že rekel, pa to je zame kraja. No. Hm? Tudi to področje je natančno opredeljeno v zakonodaji, tako da tukaj... Glejte, če na brzino razložim stanovanjski zakon in pravilnik o upravljanju. Žalostno, da so dvojna vrata med njima in ona dva različno tolmačeta. Stanovanjski zakon pravi, da upravnik 3 dni po predaji preda sredstva rezervnega sklada, pravilnik pa v 30 dneh. Ampak upravniki so šli pa zdaj po svoji poti, ga pa sploh ne predajo. In nič se ne zgodi. Nič. No, že to je zanimivo, da lahko praktično vsak postane upravnik, ki priglasi to dejavnost. Ja. Poglejte, temu je tako. Jaz sem že kar nekaj let v tem poslu, pa je bil hišnik, pa je bil avtomehanik, pa brez zamere, da ti ljudje niso sposobni, pa je postal upravnik. Brez znanja slovenščine, brez znanja, kako se napiše zapisnik, kako se pride na katastar stavb, kako se pride v zemljiško knjigo,
Poglejte, tukaj je ogromno enih stvari, ki jih moraš ti razumeti, kar je pa najbolj važno, moraš imeti nekega mentorja, ki te v to napoti. No, to pa upravniki imajo zelo malo krat, ker ko stari upravnik odide, ko pride novi, mu dajo 50 objektov in se znajdi. No, to sem že povedala. Mogoče, kako odpovedati upravniku? To je tudi eno tako vprašanje. Če on ne želi, zelo težko. Če pa se držiš pravilnega postopka, pa ni tako težko. Jaz odsvetujem preko nadzornih odborov, preko zborov lastnikov, ker pride upravnik tja in potem je sam krek. Najbolj enostavno je, imenuje se odločanje s podpisovanjem listine. Nekdo v nadzornem odboru sigurno ve, kdo je lastnik, ve procente, ta listina se napiše in se morate sprejeti najmanj dva sklepa. Prvi sklep, da se odpoveduje pogodba sklenjena takrat in takrat temu in temu upravniku. In drugi sklep, kdo uroči odpoved. To sta dve stvari, ki morata biti. In kar je zelo pomembno, obrazložitev sklepov. Nikakor ne iz nekih krivdnih razlogov. Enostavno ne želite več, da je on upravnik. Ker če se poslužite krivdnih razlogov, gre upravnik na sodišče in dokler našo sodišče, ki zelo hitro dela tega ne konča, je stari upravnik še vedno upravnik. Pa je pa podpisna listina, to je pa zaporedje, koliko je stanovanj, koliko je lastnikov, opozarjam lastnikov, ne prebivalcev, ne tistih, ki stanujejo noter, ampak lastnikov. Torej ne najemnikov. Tako. In če je lastnina deljena, vsi tisti, ki nastopajo kot lastniki. Se pravi, na ene stanovanje jih je tudi lahko šest. In delež. In polje odločaš, sem za ali proti. Ne? Je pa tako, da pozabljajo, da taka podpisna listina se podpisuje 3 mesece, od prvega do zadnjega podpisa, ker moš napisati datum, ne sme minti več kot 3 mesece. Če ne, se mora postopek ponoviti. In te sklepe, ki ste jih omenjali na začetku, se oblikujejo na zboru? Ne, poglejte, to listino lahko sestavi nadzorni odbor ali samo eden od etažnih lastnikov. Se tukaj je prednost. Glejte, če pa zbor, če ga skliče nadzorni odbor je v redu, če ga pa skliče stanovalci, mora biti pa 1/5 stanovalcev tistih, ki ga lahko skliče in mora že napisati dnevni red. Ampak ta dnevni red zelo hitro pride do upravnika, kar pa ni dobro. Ne? Mm-hmm. Pa še to moram poudariti. Ko se začnejo zbirati podpisi, morate zbrati 51%, morajo zbrati, no, ampak čim zbereš 51%, to še ni rečeno, pa da drugim ni treba to povedati. To se pravi, ko je zbranih 51, se dajo v predalčnike obvestilo. V nedeljo med 9 in 10 uro bomo podpisovali na glavnem vhodu odpoved upravniku in ste vabljeni, da se nam pridružite. Vsi stanovalci morajo biti o tem obveščeni. Pa je pa njihova stvar, ali pridejo ali ne. No, bom še enkrat pozvala naše gledalke in gledalce, če imajo kakšen problem glede upravljanja. Tukaj imate na voljo svetovalca, ki ima veliko izkušenj. 0-5726-5701 pa je številka, na katero lahko pokličete. No, povedala sva, kako odpovedati upravniku. Katere so še tiste težave, ki ste jih vi opazili v tej karieri, ko ste se s tem ukvarjali? Kaj bi bilo, recimo, poleg sveda zakonodaje, treba še postoriti? Mogoče še bolj ozavestiti etažne lastnike in bolj izobraziti upravnike? Glejte, dve stvari so. Mi imamo v Sloveniji 330 upravniških družb. Te upravniške družbe niso pod kontrolo. To se pravi, jaz mislim, da bi na nivoju države mogla biti agencija za nadzor upravnikov. Tako kot imajo recimo zavarovalnice, agencijo za nadzor. In kaj je pa še bolj bistveno, je pa to, da operativne upravnike, to se pravi ambasadorje posameznih upravnikov, šolamo. Mogel bi prijeti zakon, da nihče, ki nima neke nadaljevalne šole, to ne bi bile strokovne po moje, dobri upravniki so gradbeni tehniki, inženirji sploh, kovinari, strojniki, klimaši, ne,
No, ampak to bi mogli narediti tako, kot so naredili komunalci. Komunalci so odprli šolo komunalni inženiring in je po 4-letnem izobraževanju srednje šole so odprli še 2-letno šolo in so za svoje potrebe izobrazili komunalne inženirje. No in tako bi naj bi bili tudi upravniki, da imajo ene osnovne predmete, ne vem, psihologijo, vodenje sestanka, malo slovenščine, kako se piše zapisnik, kako se piše odgovor, zakonodajo. In v teh 2 letih, če bi jih oni usposobili, jaz mislim, da bi bilo to ta pravi ljudje, ki bi prišli, ki bi vedeli, kako to na terenu, pa tudi neke prakse. Ne? In jaz pravim tako, veliki upravniki želijo, da bi neka država dala licence, lete ne velikim upravnikom. Licenco mora dobiti operativni upravnik, tako kot jo ima zavarovalni agent. Če pogledava zavarovalnega agenta, 1 leto dela licenco in še 1 leto po končani licenci ima mentorja in ne sme podpisati zavarovalne police. Se pravi 2 leti. Ne? In jaz mislim, da v teh 2 letih pa bi sigurno se izšolali. Da bi saj osnove vedeli, ker nekaj morate vedeti, mi danes nimamo samo starih blokov, mi imamo danes bloke, ki imajo CNS, mi imamo bloke, ki imajo zelo zahtevne aparature. Upravnik sploh ne, kaj je to. Jaz sem prišel na stavbo, ko upravnik ni že 2 leti zamenil zračnih filtrov, ker sploh ne vedel pa, da jih imajo. Veste, koliko je to stvari, koliko je to enih osnovnih znanj, ne specialnih znanj. Za specialne znanja imamo mi ljudi, ki se za tem ukvarjajo. Upravnik more v kotlovnici ločati, kaj je noter. Vse potem je vzdrževalec, ki to dela, ampak osnove more pa vedeti. Recimo, če upravnika prašiš, kaj je to hidroforna postaja, to še ve. Zelo ponovim je pa uravnoteženje ogrevalnega sistema. To pa že ne vem, če vejo vsi. Ne? Ampak se zelo veliko govori o tem. Ja, veste, vam pa slepo gre, ker nimate uravnoteženega sistema. To še vejo. Ko pa vprašaš, kaj je to, to pa že ne vejo vsi dobro. No, na eni strani izobraziti upravnike, ja. Na drugi strani ozavestiti etažne lastnike. Lete, Slovenci, ne bom zdaj rekel, da smo preveč enostavno dobivali lastnine, ko nam je Jazbinšek to pomagal. Ne? Ampak očitno nimamo tradicije v tem. In se mi bi samo imeli lastnino, ne bi je pa plačevali, ne bi jo vzdrževali, ampak jaz mislim, da tukaj je tudi malo konflikta, lejte, upravnik ni banka. Upravnik ni neka inštitucija, ki bo za vaše stroške zalagal denar. Ne, vi ste dolžna plačati. Če upravnik izstavi račun, ko ga vi plačate, vi niste dali tega denarja upravniku, ampak vi ste dali upravniku, da porazdeli stroške in da dobi jo dobavitelji denar. In tukaj je vloga nadzornega odbora, da kdaj pa kdaj upravnika vpraša, a mi daš kartico plačil, kako si ti to naprej plačeval. In pa se ne more zgoditi, da ne vem, neki dobavitelj že toliko časa ni dobil denarja, ker se upravnika vpraša, ja, kam si ga pa dal? Ne? In tudi upravnik, pogledajte, 71. člen slovenskega zakona točno pravi, upravnik naprej plača, kolikor je dobil. Se pravi, koliko mu je bilo denarja nakazanega. Ne? In dobavitelji se vsi ne strinjajo s tem, ker plačila so spok v zadnjem času, so zelo sporna. 8-dnevni rok je v Sloveniji postal neka magična meja, ki jo marsikdo prestopi. Mi imamo že v navadi, se bom že enkrat plačal, ko bom imel denar, ker se ti 9. dan nič ne zgodi. Ne? Vse bom tiste 2 evra bom pa že plačal. Ali pa še to si odbiješ, pa ne plačaš, pa me ne tožijo. Ne? Tako da vedno niso upravniki tisti, ki so krivi. Ne? Jaz mislim, da prva stvar je, da so plačila tista, ki bi mogel upravnika mu dati en elan, da bi on delal. Poglejte, jaz samo eno znanko, ki je bila v Švici, je rekla, v zavesti naroda je, pa Švicarju na misel ne pride, da bi upravnika poklical soboto ali pa nedeljo. Poglejte, naši upravniki morajo biti na razpolago 24 ur, če pa niso, so pa že slabi. Ne? Tako da,
Ni vedno krivda na upravniku. Jaz mislim, da je treba en orang stanovanjski zakon napisati in združiti tudi poslovnike, ker poslovniki se upravljajo z preko stanovanjskega zakonika in tam je prosto. Tam vsak odvetnik, ki to čita, ima svoje mišljenje. Nikoli ne vemo, a rabiš 51, ali 100%, a 75, vsak ima svoje mišljenje. Je pa rizično upravljati poslovnike. V petek je, v ponedeljek je že v stečaju. Kar ti ni plačal, ostane v zraku. Ne? Tako da vam povem, da upravljanje ni tako enostavno, kot marsikdo pravi, imaš sobo, imaš računalnik, imaš dva fanta, imaš eno punco, gremo. Pa še nekaj telefonov. Ne? Ne. V enem letu se že pokaže, koliko denarja manjka glede neplačevanja. No, vi ustanavljate neko zvezo društev etažnih lastnikov. Poglejte, jaz sem že dolgo v tem poslu, še par let pa grem v penzijo in predno odidem, bi rad naredil neko utež za etažne lastnike. Se pravi, mi v Velenju se je pred letom, pa pol, dvemi leti se je ustanovilo društvo etažnih lastnikov. Iz enim namenom, tam je šlo za zemljišča okoli stavbišč, ki jih je občina malo ne vzela. No in tam smo dobili idejo in mi smo šli malo na širše. Mi smo naredili zvezo, zdaj odpiramo že ta peto društvo. In kaj mi hočemo doseči? Mi hočemo odpreti neko spletno stran in osveščati etažne lastnike. Da pritisneš na neko stavbo, ki so gor okna in pritisneš tisti gumb, tisto okno, ki je tebi všeč. Ali je to forum, ali je ocenjevanje upravnikov, ali je pravna praksa, ali je lete, veliko opcije, da recimo, tam bo recimo neka opcija, kako se najlažje znebiti upravnika. In tisti, ki ga to zanima, bo voden. Ne? Jaz mislim, da etažnega lastnika moramo ga zaščititi. Jaz mislim, da je treba tudi inšpekcije, zavarovalnice in našo sodno prakso pripraviti na to, da etažnih lastnikov ne bo stalno manj, ampak da bo stalno več. No, mogoče še za konec nekoga, ki je v nadzornem odboru oziroma kakšnega od etažnih lastnikov zanima, kako pristopite pravzaprav k svetovanju, ko pridete recimo do nadzornega odbora. Kakšen je ta postopek? Kaj pravzaprav pričakujete od teh članov? Poglejte, me morajo kontaktirati in pisno povabiti na sestanek. Moj način ni, da bi hodil po blokih, zvonil in sprašal, če me rabijo. Ko me oni pokličejo, se udeležim njihovega sestanka nadzornega odbora. Zdaj tako, če so to ljudje, ki rabijo pomoč in da imam kemijo z njimi, potem jim pomagam. Pomagam tako, da jim jaz pišem zapisnike, da začnemo upravnika pozivati na podlage, na bazi katerih je on zaračunaval, da mi dajo vse dokumente, ker je dostkrat je, da upravnik zaradi svojega neznanja sploh ne ve, da on povzroča škodo. Glejte, en primer. Imamo zavarovano stavbo, pa nišče ne ve, koliko na kvadraten meter. Pa imamo zavarovan požar, recimo strelovod pa ni bil pregledan že 10 let. To pomeni, da če se požar, točno to. Ampak, zavarovalnica ne bo plačala. In kaj bo? Upravnik kupil novo stavbo? Ne. Se v tem je stvar, ne? Da še upravnik tega ne ve. Poglejte, tukaj so požarni načrni, tukaj so dimne tuljave, tukaj so zračniki. Tam, kjer je človeški faktor umešan, to je najhuje. Jaz sem bil malo odzunaj in vam povem, da lovljenje na zavarovalne premije tudi prhaja k nam. V dvigalu nekdo ostane. Po zakonu v 4-5 urah te morajo rešiti. Te ne bojo rešili, bo noter 8 ur. To bo stalo 20-30 tisoč evrov na začetku. In jaz mislim, da mora upravnik imeti to urejeno. In prenos klica. In vse, kar je v zvezi z reševanjem. Naša dvigala so stalno starejša.
Tlele morajo delati, vse službe morajo delati. Etažni lastnik, upravnik bi mogel skrbeti za etažnega lastnika. Jaz celo menim, da ima prihodnost butik upravnik. Stalno več je starih ljudi. Otroci se oselijo stalno dol. Ljudje nočejo v domove. In upravnik, če že enkrat na stavbi, zakaj ne bi skrbil še za tega starejšega občana? Zakaj ne? Da bi mu plačeval položnico, da ima kontakt z otroci, da ga pelje k zdravniku. Zakaj ne? Upravnik je še tako na stavbi. Pa pač ne bojo imeli, bo to draže storitev, upravniki ne bojo imeli 50 objektov, ampak 5. Ne? No, vendarle se je nekdo opogumil. Dober večer. Ja, dober večer. Tukaj vaj gledam in poslušam. Lepo, poslušam. Izvolite. Me sam zanima tlele tega vašega strokovnjaka, ki ga gledam. Bi ga vprašala, kako da so kar nekaj tako pametni, da zdaj vidijo, kaj delajo upravniki, da to niso naredili že od samega začetka pravila in kdo je lahko upravnik? Imam odgovor, imam. Hvala za vprašanje. Ja, prosim. Poglejte, zakone so pisali upravniki, se glih v tem je težava. Mi bomo probali preko društva vplivati, da bomo prišli v državni zbor in da bomo mi sotvorci novega stanovanjskega zakona. Ker vi, če dobro prečitate stanovanjski zakon, so ga pisali neki uradniki in s pomočjo upravnikov. In to je zakon, ki je napisan na njihovo kožo. No, zanimivo, to sva že omenila, da niti zakonodaja ni usklajena, ne? Ja, seveda. Pa preveč je obširna, vi, če greste stanovanjski zakon čitati, imate na 10 stranih ta prvo najemnike. Dajmo najemnike nekam drugam, dajmo na neko inštitucijo, ki ne bdi nad njimi. Glejte, družbenih stanovanj je stalno manj. Stanovanje so v etažni lastnini ali so v idealni lastnini in najemniki ne sodijo tja noter. Država ne poskrbi, da bojo pogodbe, da bojo najemnine, da se bojo odvajali davki, ne poskrbi za etažnega lastnika. No, prej sva se lotila tega pogovora, kako vi svetujete nadzornemu odboru. Povedali ste, pišete zapisnike, ja, pregledujete vse. Če dovolijo nadzorni odbor, če rabi mojo pomoč, potem se izmeni z njimi. Dostkrat se zgodi, da je kdo zelo izobražen v tem nadzornem odboru. No, njemu pol rečem, pogledajte, imate gospoda ali gospo, ki se zelo spozna, ne vas ona vodi in jaz se umaknem. Tako bom rekel, od 10 obiskov se z enimi 50% pol dogovorim. Jaz moram z veseljem je tja. Ne? No, ampak vendarle ta postopek, kako to potem še poteka? Ne? Kaj vse prevzamete? Enač, pogledajte, prvo kot prvo moram povedati, koliko to stane, da bom vedel, o čem se pogovarjamo sploh. Jaz stanem 1 € na stanovansko enoto. Zdaj tako, če je ta stanovanska enota 8, grem tudi tja. To mi je pač izziv. V bistvu dostkrat pogledam, kakšnega upravnika imajo. Ne? Če je dober upravnik, če se da z njim zmeniti, potem se dogovorimo in me ne potrebujejo. Če pa upravnik, ki se upira, ki nekako noče spremeniti svojega načina dela, potem pa mi podpišemo pogodbo, ta pogodba pa zgleda tako, da nadzorni odbor pripravi sklep, ponudbo in ta sklep posreduje zboru lastnikov. In zbor lastnikov more podpisati, more odobriti, da jaz lahko svetujem njihovim nadzornikom. In kot recimo, da se v primeru, da se dogovorite, ne, kako potem to poteka? Ste vi neke vrste nadzornik ali kako? Ne, glede, jaz sem svetovalec. Jaz nimam pravice odločanja, jaz nimam pravice voliti, jaz jim povem, kako jaz na to gledam, oni se pa odločajo. Zdaj, dostkrat je tako, da so nadzorni odbori mehni, da so noter, tako kot sem že rekel, hišniki, da so noter koordinatorji, da so noter ljudje, ki že delujejo z upravnikom, takim nadzornim odborom predlagam, da ne njih odpokličajo. Tudi to se zgodi. To pa pridemo takrat skozi, ko vidimo, kako upravnik recimo dela stvari, katere ne bi smel. Imam primer v Mariboru, ko sem prišel, upravnik je v poletju naredil
je obnovil toplotno postajo, zamenjal cevi med dvema blokoma za 58 000 evrov na finto intervencije. Ne? No, in ko smo se začeli pogovarjati, to so bili dve stolpance po 125 etažnih lastnikov, ko sem jih je začel sprašovati, so pol ugotovili, da je to zakuhal upravnik, hišnik, eden od članov nadzornega odbora, tako so jih odpoklicali, zamenjali, izvolili nove člane in potem je pa lažje, ker novi člani začnejo od začetka. Ne? Jasno, upravniki se začnejo upirati in moj nasvet je takšen, jaz sem vedno za mehko varianto. Če upravnika imate, izkoristite njegovo znanje, ne ga takoj da stran, ampak dajmo ta prvo možnost operativcu, ki je že na stavbi. Rečemo, damo ti 6 mesecev, mi smo zdaj močnejši nadzorni odbor, gospod Bošnje nam pomaga, želiš delati? Če se on začne upirati, se pokliče upravniška družba, se direktorju pove, poglejte, zgubili boste to stavbo, če ne boste zamenjali operativca. In šele tretja je tista malo hujša stvar, ne, zbrati podpise in enostavno zamenjati upravnika. No, tudi v Postojni nekako pomagate članom nadzornih odborov, niste sicer še v nekih dogovorih, ampak vendarle potrebujejo neko pomoč, ste ocenili. Ja, gledajte, imamo na eni ulici, ki so 4 bloki, imajo skupno kotlovnico, tudi skupnega upravnika, če se bojo vsi 4 bloki dogovorili, da me rabijo, da me potrebujejo, jim bom svetoval. Pazite, vsak blok je na svojem ideju. To se pravi, da nek centralni nadzorni odbor nima nobenih pravic po stanovanskem zakonu. Se pravi, vsak blok mora z mano skleniti pogodbo. Ne? In ker je pač skupna kotlovnica, rečemo, da je skupna kotlovnica, skupna zimska služba, skupno košenje, neka razsvetljava, nek park, ne? No, potem oni odločajo samo o tem, ostalo more pa oni na svojih zborih, ampak jaz mislim, da nadzor nad ogrevanjem mora biti. In glavna težava pri tem je upravnik seveda, ampak kaj je tisto, kar je najhuje? Ja, najhuje je to, da upravnik naredi vse, da ne bi bili podatki jasni. Se pravi netransparentnost. Tako, tako. Če je nekdo v kurilnem odboru, boš zraven takrat, ko se bo nalivalo olje, boš kdaj pa kdaj nenapovedano prišel izmeru, takrat, ko je obračun, ga je treba pregledati. Vedno se tam nekaj dogaja, neke žarnice odhajajo, neke pipe, vedno se zamenjava. Ko je sanacija kotlovnice, da je zraven kurilni odbor, da on lahko celo vodi sanacijo. Ne? Upravnik mu ne pomaga, ne se to obrne. No, to je en postojnski primer, ja. Še enega poznamo, sicer ne bi omenjali, ja. Ker zakaj gre pa tam? Lejte, prišel sem na stavbo, ki pač niso bili zadovoljni z upravnikom, tam sem bil, po svoje sem bil izrabljen. Ali lejte, to je pač posel. Pravijo, da v komercijali, če daš 100 ponudb in če dobiš 10% posla, da si že kar uspešen. So me imeli 3-4 ure na sestanku, jaz sem jim vse razložil, napisal zapisnik, odsvetoval izvajalca fasade, so se strinjali, no, ko sem pa učel, so se mi pa zahvalili, so izbrali svojega upravnika, svojega fasaderja in so šli potem v postopku. Lejte, jaz sem bil zadovoljen. Naredili ste dobro delo. Ja. Tudi to dobre, je. Dobre, tudi to je nekaj. Bojan Bučinel, ja. Hvala za vse nasvete. Predlagam, da s tem zaključiva pogovor. Vas, spoštovane gledalke in gledalci, pa vabim k ogledu novinarskih prispevkov s terena. Lahko noč. Po več kot 100 letih, odkar se je v Postojni porodila zamisel o Kraškem muzeju, so odprli v Notranjskem muzeju vrata stalne razstave z naslovom Muzej Krasa. Osrednjo slovensko razstavo, ki je popolnoma posvečena predstavitvi zgodovine in sedanjosti tega svetovnega fenomena. Na 700 kvadratnih metrih so avtori razstave kustos biolog magister Slavko Polak, kustodinja arheologinja Alma Bavdek, kustodinja etnologinja Magda Peršič, kustodinja zgodovinarka Alenka Čukter, zunani strokovnjak krasoslovec dr. Andrej Mihevc z Inštituta za raziskovanje Krasa predstavili stvarni Kras in človekovo življenje v tej kamniti pokrajini, od najzgodnejše poselitve do razvoja jamskega turizma in jamarstva.
ter posebnih prilagoditev, ki se danes odražajo tudi v dragoceni arhitekturi. Zbirko je simbolično z razbitjem kraškega kamna odprl predsednik države Borut Pahor. Rad bi čestitev vsem v imenu Republike Slovenije, vseh radovednih ljudi, ki jih zanima Kras in vse, kar je z njim povezano, tudi kulturna dediščina poleg naravne, za to razstavo. Mislim, da bo zanimanje za njo veliko, kot je rekel gospod državni sekretar, da na zadnje smo neka referenčna točka, pa tudi muzej to lahko z leti postane toliko bolj, ne samo za Slovenijo in Evropo, ampak za cel svet. Meni je bilo rečeno, da moram za nekaj sreče, gospod Bobanče, da razumem, udariti po kosu. Ob slavnostnem odprtju je Anton Velušček, strokovni vodja Notranjskega muzeja, povedal, da so po 2 letih intenzivnega dela v Notranjskem muzeju končno dobili priložnost, da to, kar že vsa leta hranijo, zbirajo, preučujejo in ohranjajo, tudi celovito in s ponosom predstavijo javnosti. Zbrali smo se v muzeju, ki je bil ustanovljen pred skoraj 70 leti, da se skupaj veselimo odprtja stalne razstave, ki nosi zelo pomenljivo ime, Muzej Krasa. S tem dejanjem vsaj delno uresničujemo več kot stoletni sen mnogih raziskovalcev in ljubiteljev jam Krasa in Krasa na Postojnskem. Gradivo za muzejsko razstavo se je zbiralo od začetkov jamarstva, krasoslovja in muzealstva v teh krajih. Ideja se je začela nezavedno približevati realizaciji z vselitvijo v prenovljene prostore na Prodvorski cesti 3. Oblika in vsebina pa sta se izgrajevali v okviru mednarodnega projekta Muzeji Jadrana bogatijo kulturni turizem. Projekt je bil izpeljan s finančno pomočjo Jadranskega čezmejnega programa IPA, iz katerega je Zavod Znanje Postojna kot partner projektu pridobil dobrih 700 000 evrov nepovratnih sredstev. Anton Peršak, državni sekretar na Ministrstvu za kulturo, je izpostavil pomen slovenskega krasoslovja. Ja mislim, da je Kras in kar je še posebej pomenilo, slovensko krasoslovje, neke vrste blagovna znamka Slovenije, še posebej v znanstvenem svetu, vse vemo, ne, da slovenski krasoslovci pravzaprav pomagajo krasoslovju po vsem svetu do Kitajske. In zdi se mi, da je z tega vidika ta pridobitev res velikega pomena, ker bo po vsej verjetnosti s časom postala neke vrste shajališče stroke in tistih ljudi, ki so zaljubljeni v kraško pokrajine vsega sveta. Župan Igor Marintič se je zahvalil vsem, ki so svojim strokovnim delom omogočili ohranitev izročila za zanamce. Radi pokažemo, da so naši kraji ne le lepi, ampak nosijo vse te sporočilo za vse svet. Sporočilo, da je tudi Kras za malo začetnico živ, se nenehno spreminja in ustvarja zgodovino. Zato sem neizmerno ponosen, da danes občinstvo predajamo stalno razstavo, ki izražuje kraške pojave, z življenjem, izročilom človeka in radovednostjo raziskovanja ter odkrivanja. Zaradi posameznikov, njihove strasti do odkrivanja vedno nekaj novega, bo tudi ta razstava živela dinamično. Vedno bodo na površje prihajala nova odkritja, ki bodo muzealci za veseljem pokazali, razložili ter umestili v prostor in čas. Muzej Krasa kot svetovnega geografskega in geološkega fenomena namreč strne vse značilnosti v eno vizijo. Prikazati, da Kras ni samo kamen, da Kras nosi v sebi veliko zgodb in da se nenehno razvija. Obiskovalce vseh starosti čaka sodobno organizirana zbirka informacij, podob, predmetov in neposrednih izkustev. Muzej Krasa je zamišljen kot dinamično srečevališče, v katerem se bodo odvijale razstave in izobraževalni dogodki, pri čemer bodo svojo radovednost tešili tako šolarji, kakor tudi turisti. Preko spletnih strani bo muzej živo vpet v širše družbeno okolje in bo postal novo žarišče zanimanja za to resenkratno slovensko posebnost, napovedujejo v Notranjskem muzeju.
Na območju industrijske cone Liv deluje 5 podjetij, ki so šla iz nekdanje družbe Liv Postojna. Kolektor ATP, Fluidmaster, Tajfun Liv, Kolektor Orodjarna in Liv Kolesa. V lanskem letu je bila njihova realizacija 68 milijonov evrov, letos pa naj bi narasla na 70 milijonov, pojasnjuje podžupan Branko Milharčič na občini zadolžen za gospodarstvo, ki je obiskal podjetja in pripravil poročilo o stanju v družbah. Začutiti je pri vseh teh družbah, da so najslabši časi kot zgleda mimo, da je v nekaterih družbah ta že najava rasti, konkretne rasti in tudi novih delovnih mest, kot je pri Fluidmasteru. Podjetjih se soočajo s prenizko dodano vrednostjo, ocenjuje podžupan Branko Milharčič. Ja, prenizka dodana vrednost pomeni, da je proizvodnja, ki jo imajo, ne omogoča normalno proizvodnjo, normalno izplačevanje plač za zaposlenih in pa tudi dobiček za lastnika. Zato se odločajo bodi si za umik proizvodnih programov oziroma za uvajanje novih. Vsem skupno je iskanje strokovnih kadrov, ker je bistveno pomankanje teh strokovnih kadrov. Kar pomeni, da se bo struktura zaposlenih podjetij v prihodnje spremenila. Struktura se spreminja še z najavljenimi spremembami oziroma že spremembami oziroma reorganizacijami, ki so v teku, se bo ta trend še bistveno povečal. Tako da tukaj so od orodjarjev do preoblikovalcev kovin, do ne vem, vseh tehnikov, strojnih tehnikov, inženirjev in podobno, kadri, ki jih danes že vse družbe iščejo in zaposlujejo in jih pač na našem področju ne dobijo. Podžupan vidi priložnost za šolski center Postojna z višjo strokovno šolo. Obe ustanovi bi lahko izobrazili kadr za iskana delovna mesta. Ob tem izpostavlja, da je nujno vzpostaviti medpodjetniški izobraževalni center, kjer bi med drugim izvajali fleksibilna, naročnikom prilagojena usposabljanja zaposlenih v gospodarstvu. Ta je že bil v pripravi, vendar pač se zaradi določenih nejasnosti do realizacije le tega ni prišlo. Danes pa mislim, da je že 5 minut po 12 uri in to je nujno. Poleg tega, da bo občina nudila podporo pri vzpostavitvi medpodjetniškega izobraževalnega centra, pa Branko Milharčič ocenjuje, da bo potrebno marsikaj postoriti še na prostorskem področju. V tem trenutku vse družbe, ki poslujejo na tem področju, še nimajo prostorskih problemov. Vendar pa z napovedano rastjo se bo ta problematika izredno hitro povečala. Zato mora občina pripraviti ustrezne nove lokacije, kjer se bo lahko upravljala neka resna dejavnost oziroma nove industrijske cone, ki bodo sposobne sprejeti take družbe s tako dejavnostjo. In če ne bomo uspeli oziroma če ne bomo bili sposobni ponuditi konkurenčne, pod konkurenčnimi pogoji kakovostne industrijske cone, potem bodo te družbe lahko tudi razmišljali o tem, da bodo svojo dejavnost preselili na druge lokacije. V industrijsko cono Liv smo se odpravili tudi mi in pripravili serijo prispevkov o podjetjih, ki so išla iz nekdanjega koncerna Liv Postojna. V nadaljevanju oddaje vas bomo povabili v Kolektor ATP. Kolektor ATP, ki deluje v koncernu Kolektor, je z 29 milijoni evrov prodaje v lanskem letu in 265 zaposlenimi največje podjetje na območju industrijske cone Liv. V okviru reorganizacije poslovanja so se v podjetju odločili, da nedobičkonosne in nekonkurenčne programe preselijo na drugo lokacijo. Na svoji matični lokaciji v Postojni pa obdržijo programe z višjo dodano vrednostjo. Ja, trenutno nas je tukaj 265 zaposlenih. Naš osrednji program je ta avtomobilski del, se pravi, delamo za avtomobilsko industrijo, izključno lahko rečem. Ne. Razen en del je tukaj, ko še ta sesalnik za luks, ko proizvajamo. Drugače pa vse ostala proizvodna temelji na avtomobilskih kupcih. Ne. Naši trgi so razen Evrope, tudi Kitajska, in tudi Severna in Južna Amerika.
za sesalnike pa prodajamo tudi v Avstralijo. Zdaj tukaj se pogovarjamo predvsem o neki optimizaciji proizvodnega procesa na avtomobilskem delu. Se pravi, da program sesalnikov ostane tak, kot je. Za optimizacijo, jasno, vsaka družba, ki je nekako v trendu ali pa s časom, ker vemo, da procesi so nekako, ko jih enkrat postavimo, jih moramo zmeraj nazaj ponovno gledati. Ne? Se pravi, da enkrat je ena ideja, potem čez čas ponovno pogledamo tis proces in ga optimiramo. Le tako lahko ostanemo na trgu. Se pravi, da smo konkurenčni in da dobivamo nove produkte. Tudi v našem primeru recimo je tako. Jaz, ko sem tukaj prišel lansko leto julija, sem se rekel kar takoj lotu te optimizacije, se pravi, da pogledamo procese, kaj lahko še storimo, da smo pač za naslednje obdobje konkurenčnejši. In glede na to smo se potem tudi takrat odločili, ali pa odločitelj je padla že malo prej, no, da gremo z raznimi nedobičkonosnimi izdelki ali pa z manjšimi serijami, ne, kjer je ta cena dela višja v tej dodanju v tej vrednosti, da pač gremo na cenejše lokacije. Po analizi smo nekako prišli do lokacije v Novem Sadu, kjer smo pač najeli oziroma se najprej dogovorili in potem najeli cirka 4500 kvadratnih metrov površine, kjer bomo potem v naslednjih letih nekako razvijali tudi ta, bom rekel, sestrsko firmo Kolektor ATP, predvsem v smislu, da nekako, kot smo rekli, že optimiramo te ali pa te nedobičkonosne, potem spravimo malo na višji rang, se pravi, da smo nekako uspešnejši in pa tudi v smislu, da smo bliže kupcu. Kolektorjevo v lanskem letu ustanovljeno podjetje Kolektor ATS v Srbiji bodo konec marca oziroma v začetku aprila preselili 7 od 47 strojev. Takrat ne bi dol najprej preselili 2 stroja, brezhalna, in potem še v 2 fazah še 5 strojev, se pravi skupaj 7 strojev od 47. V začetku dol bomo najprej brizgali ta v prvi fazi ta program, ki je pač dol se dogaja že montaža, se pravi zaštil. To je ta prvi del. Potem pa še ostale produkte, ki smo rekli kot tukaj po analizi manj donosnejših. Glede na to, da se bo pač selila ta del proizvodne, in da smo tukaj tudi nekaj naredili na sami optimizaciji proizvodnih procesov, bo nekako viška 30 ljudi, 30 zaposlenih, za katere pa smo že pripravili nekak program, da jih prezaposlimo, ali pa večina od njih se bo prezaposlilo na druge firme. Ena izmed njih je tudi Fluidmaster, kot smo omenili. Nekaj bo šlo tudi v pokoj, se pravi, če rečem tak direktnega viška, potem bo nekak maksimalno 5 ljudi, ki bodo potem iskali delo na zavodu. Čeprav tudi moram še enkrat omeniti, da se tudi zdaj še pogovarjamo, da bi lahko še mogoče še za teh 5 ljudi nekak poskrbeli, da v dodatno, torej drugih firmah še iščemo priložnosti, da bi prišli skupaj, ampak za enkrat je tak. Načrti so optimistični. Rast, ki jo načrtujejo za prihodnja leta, bodo osnovali na novo pridobljenih projektih in dobrih izdelkih z višjo dodano vrednostjo. Če govorimo nekako v skupnem, imamo za letos vse skupaj v možnost dobiti 9,1 milijona evrov prometa. Če vemo, da zdaj ustvarimo cirka 23 milijonov evrov prometa s temi izdelki, ki jih zdaj brizgamo. Ne? Skupaj delamo 29,5 milijona na leto. Pomeni tudi, da velik procent novih poslov bi lahko letos dobili. Ne? Oziroma se bomo borili, da bomo dobili.
Reorganizacija pomeni boljšo stroškovno učinkovitost podjetja, nov zagon za nove produkte in nadaljno še hitrejšo rast, pojasnjujejo podjetju. Glede na opravljene analize bodo tudi v prihodnje izvajali optimizacijo proizvodnega programa. Ker delamo te, kot smo rekli, sprotne analize naših izdelkov, bomo tudi kasneje še določen del proizvodnje selili na novi sad, da lahko potem nove izdelke, ki so, bom rekel, bolj dobičkonosni, z večjo dano vrednostjo pripeljamo na to lokacijo. Kot pojasnjuje Vihtelič, je za obstoj podjetja nujno, da je korak pred konkurenco in da je v podjetju prisoten ekipni duh. Jaz sem tudi na decembrskem zboru in sindikatov in delavcev pač povedal naše cilje, naše plane za letošnjo leto in za naprej. Povedal sem jih tako, kot zdaj tukaj vam, da cilji so prvotnega pomena, najprej je kupec, najprej je prodaja. Se pravi, moramo vse skrbiti za to, da bo kupec zadovoljen, da bomo prodajali tisto, kar kupec želi. To je ta glavna. Če tega ne, potem smo lahko tukaj, no in kakšni eksperti, ne bomo reči, da si jih. Se pravi, to s tem pa pomeni, da se moramo notranje skus ukvarjati s procesi, skus boriti, skus nekako procese optimirati, da bomo boljši navzven in navznoter. Marko Vihtelič je še poudaril dobro sodelovanje s Kolektorjevo orodjarno. To moram povedati, da orodjarna tukaj je dobra in nam veliko pomeni, oziroma tudi našim kupcem, da imamo orodjarno blizu. To je velik plus. Kmetija pri Smrekarjevih v Grobiščah je bila v prejšnjem stoletju ena največjih kmetij v vasi, ki je hranila celo družino, a je s časom zamrla. Po več desetletjih je domačija ponovno oživela in postaja primer dobre prakse, kako iz starega narediti novo in kako povezati ponudnike v regiji. No, točno ne vem, obdaj in zakaj se tukaj reče pri Smrekarjevih. Tukaj pred nami, saj dve, tri rodbine nazaj, so imeli priimek Mavar. Ta maver primek bomo tudi ohranili na našem novem objektu v samem portalu, drugač pa to je bil Jože. On je bil gospodar na te kmetiji in je imel tudi svojo gostilno. Gostilna je po listi, na kateri imamo delovala leta 1935. Takrat so tukaj pod okupacijo Italije bili zdani tudi določeni dokumenti, ki to dokazujejo in tudi po drugi svetovni vojni je ta gostilna še vedno delovala, kar nakazuje tudi listine k temu, da je dobila obratovanje za 7 dni v tednu. Domačija je kot gostišče kasneje zamrla, vse do leta 2009, ko jo je podedovala Melita Stegel. Prvo vprašanje, ki je zahtevalo odgovor, je bilo, kaj narediti s kmetijo. Ko sva z možem podedovala to kmetijo, je bilo precej vprašanj, kaj narediti s kmetijo, ali jo prodati, ali jo ohraniti. In nekako sva se odločila, da tega ne bova prodala, ampak poskušala nekaj narediti iz tega, zato sva se odločila, da začneva s kmetovanjem, čeprav sva oba precej zelena na tem področju. Potem pa se je bilo potrebno lotiti dela. Od čiščenja zemljišč, čiščenja samega vrta, sadovnjaka in kasneje tudi samih objektov. V sklopu tega smo obnovili šupo, spravno šupo po naše, drugač bolj po slovensko sinik, po smernicah Zavoda za kulturno dediščino. Tukaj smo se tudi prijavili na sam razpis z obnovo naravne in kulturne dediščine in bili uspešni, tako da po teh smernicah smo leta 2012 tudi to objekt obnovili. V letu 2010-2011 smo se mi prijavili na več razpisov Agencije za kmetijske trge in razvoj podeželja. Bili uspešni na dolgi rok bolj, ker se je treba tudi bilo za to tudi boriti in ne popustiti, tudi v predelavo. Tako da imamo v našem novem objektu tudi registriran obrat predelave suhomesnatih izdelkov in k temu je spadlo pač tudi ureditev pomožnih prostorov. To je bilo zgrajeno v letu 2014, zdaj pa zelo intenzivno gradimo nastanitveni objekt, to je pa ukrep dizafrikacije v nekmetijske dejavnosti, katerega moramo tudi zaključiti letos do maja meseca, ampak ne samo zaradi obvez, ampak tudi zaradi priložnosti, ki jo vidimo letos še v sezoni, da je nekaj tudi dejansko iztržno. Del Smrekarjeve domačije so tudi živali, ki jih gojijo na Ubeljskem.
Tudi na tem področju sta se Stegljova odločila za tradicijo, za domače vrste, tako vzgajajo istrskega osla in se skupaj z ostalimi člani društva oslov trudita, da bi istrski osel postal avtohtona slovenska žival. Mi imamo doma avtohtono slovensko pasmo krav cikasto govedo in imamo tudi 14 oslov, tako da hrana je ekološka in so to hrano, ki doma pridelamo, predvsem je pri nas to meso, poskušamo potem to dati na krožnik in približati ljudem, da je dobro za brbončice in tudi prijetno za oko. To so predvsem kakšne pečenke, razno razne rolade, oslovski golaž, potem zdravem pa seveda paše ta tenstan krompir z ocvirki, krompir pečen na masti, predvsem poskušava, no, da je hrana, ki jo pridelamo, ekološka in da nima nobenih dodatkov kakršnih koli. Mislim, da smo ljudje pozabili, kako je bilo včasih in ta, ta okus hrane, domačnosti, tako da marsikdo, ki pride k nam in poskusi našo hrano, se mogoče vrne v otroštvo, svoje otroštvo, ki so babice kuhale. In to bi radi ponudili gostom na naši kmetiji. Kar so predniki gradili, moramo ohraniti, poudarjata Stegljova, kar se tudi pozna pri samem objektu Smrekarjeve domačije. Podedovanih objektov namreč niso zrušili, temveč so jih spoštovanjem do tradicije prenovili. Objekt je zelo enostaven, skor bi rekli lahko asketski. To je čist primer naše lepe enostavne arhitekture, ki jo srečamo tukaj po Pivški kotlini in predvsem v grobiščah. V grobiščah imamo veliko nekdanjih kmečkih domačij, v stegnenih dvorih, pritličnih, z visoko strmo čopasto streho, ki tvorijo domačije v stegnene ali pa v L obliki. In tukaj imamo en lep primer tega. Ta domačija je bila sestavljena iz stegnega dvora, kjer so stanovali in imeli živino, in pa tega objekta skednja, ki je služil za shranjevanje orodja in sena. Skeden je tako postal degustacijski prostor. Lahko rečem, da mi je bil ta objekt v izziv, ker do zdaj še nismo tako enostavnih objekti preuredili v tako moderno funkcijo. Objekt je pod spomeniškim varstvom in kakšnih velikih modernih posegov ne dovoljuje, se pravi, ne dimnikov, ne ogrevanja, vse mora biti skrito prezračevanje, kar imajo vse moderni objekti. Tako da smo ta del temu objektu smo dali moderno funkcijo osnovno, vse ostalo smo dozidali. Ne, tako da je ta domačija lep primer prenove objekta, novogradnje zadej in pa nadomestne gradnje objekta, ki smo ga sedaj porušili in je ta objekt v graditvi. To bo en lep primer na našem koncu. Objekt je pa tako enostaven, da smo to enostavno želeli še poudariti. Poudarili pa smo jih samo z novimi modernimi materiali, velikimi steklenimi stenami, betonskim ulitim tlakom, ki ponazarja zemljo, tudi barve so take in tudi pri barvah smo hoteli pokazati to naravnost in enostavnost starih objektov s temi kamnitimi zidovi, apnenimi ometi, poudarjenimi lesenimi detajli, ki smo jih pustili nedotaknjene. In mislim, da je objekt, potem ko smo mu dodali še moderno osvetlitev, profesionalno, dobil res tisto, je zasijal vse svoje luči, na vse svoje asketski lepoti, bi rekla. Poleg ohranjenja in povezovanja starega z novim, se na Smrekarjevi domačiji trudijo povezati tudi ljudi, predvsem tiste, ki lahko javnosti ponudijo kakovostno doma pridelano hrano in pijačo. Naš prostor je degustatorski prostor, mi želimo tukaj degustirati tudi naše proizvode, seveda še veliko željo, pa tudi vseh drugih ponudnikov. To pomeni, da v bistvu imamo dogovor, s katerimi mi sodelujemo, s kmetijami, da promoviramo drug drugega, da sodelujemo in na temu vidimo tudi priložnost. To je zelo odlična priložnost, da se lahko predstaviš še na kakšni drugi kmetiji, ker večinoma Kras je, odkudar prihajam, samo z vinogradništva. Torej, tam vina ne primankuje, tako da je fajn, da gledaš lahko nekam ven in se tudi tam lahko predstaviš, kar imaš doma, kar prideluješ. Tako.
Na Smrekarjevi domačiji se siri in mlečnimi izdelki predstavljajo tudi Jernut Slebe iz Petelin ter Aljoša Mihal iz Malih Brd, ki se je pred leti pogumno odločil za prirejo svežih in uloženih prepeličjih jajc. Zelo pohvalno in upam, da bomo skupaj tudi razvijevali še naprej dobre odnose in pridobivali kupce pri tem. Zdaj nas je zelo pomembno, da sodelujemo s temi fanti, ima sicer pa jaz z Boštjanom sodelujem že dolgo, ko so bila sošolca, tako smo na dostih področjih že sodelovali. Zdaj na tem področju pa še toliko boljših, se poznamo že odprej, tako da ni problema. On rabi nas, mi rabimo njega, tako da krog je sklenjen, brez večjih težav za zdaj. Najverjetno je bi bilo za vse bolje, za celo Slovenijo, če bi delovala po tem principu. Sigurno, samo trdim, da manjka poguma, predvsem takim, kot je Boštjan. Njemu ga ne manjka, on ima pokno poguma, se je ljotil tak projekt, ga je izpeljuje in ga pa tudi izpeljal. Ne? Je zelo dober in ga moram pohvaliti tukaj. Jaz pravim tako, konkurence na svetu jo ni. So lahko samo približno primeljivi ponudniki. In tukaj smo lahko samo približno primeljivi. Moramo vedeti, da tudi če ponujemo približno enako hrano, ampak če skuhamo doma dve gospodini, če kuhajo neko župo, juho, vsaka bo različna, tudi če so sestavine enake. To pomeni, da se nismo konkurenčni, ampak nazven lahko pomenimo veliko zgodbo za vse tiste, ki želijo to regijo dejansko tudi obiskati. Jaz mislim tako, da tukaj nimamo konkurence, da bolj, ko smo pa združeni, več, ko lahko vsi skupaj ponudimo, smo lahko še bolj uspešni in bolj prepoznavni. Početnikari so imeli v minulem tednu veliko možnosti za zanimive, kratkočasne in dejavne počitnice. Športna zveza Postojna je vsem, ki imajo radi šport, zagotovila športne urice v telovadnici šolskega centra ter v sodelovanju s studijem Proteus omogočila osnovnošolcem do 15. leta brezplačno drsanje. Bolj ustvarjalni pa so izbrali delavnice v Mladinskem centru Postojna ali knjižnici Bena Zupančiča. Športne dejavnosti v športni dvorani so bile namenjene otrokom od 6. do 12. leta. Imamo nogomet, hokej, košarko. Z včerajšnjim dnem so imeli samo košarko in sicer preko košarkaškega kluba. Drugače pa poteka, ogrejemo se in potem otroci igrajo med dvema košarko, nogomet, skratka po svojih željah, tisto, kar pač otroci hočejo. Glede na udeležbo, otroci počitnice radi preživljajo dejavno. Ja, v ponedeljek je bilo 32 otrok, včeraj je bilo okrog 24 otrok in danes je zopet, mislim, da je 24 otrok. Kako se imaš danes tukaj? Super, se zabavamo in nam je všeč. Dobro, in se igamo igrice pa to. Pa si prvič danes tukaj ali si že bil že kakšen dan prej? Sem že bil veliko krat na prostem času. Kakšne igrice pa se igrate? Igali so se ogen zgovarica, pa smo se, zdaj se igamo v nogomet. Kakšna delavnica danes pravzaprav poteka tu? Otroške počitnice imamo, delavnice za otroke, od enega leta naprej imamo tudi eno leto. Brezplačne delavnice so. No, delavnice ste imeli tudi že prejšnje dni, kakšna je bila udeležba? Imeli smo okoli 10 otrok. Kot tudi drugod so, recimo v srednji šoli so delavnice v osnovnih šolah, tako da smo imeli okoli 10 otrok. Prva tema je bila animacija rdeče kapice, zbrali so si rdečo kapico, imeli smo dve zgodbi, oni so zbrali rdečo kapico seveda. Pa ste z udeležbo zadovoljni? Ja, manjša skupina je se dalo delo, otroci so bili zelo pridni, zadovoljni, starši glavno povejo, da vsaki so veseli, da radi pridejo, to je pa naš tudi cilj. Pri izvedbi delavnic pomagajo tudi prostovoljci. Jaz bi se rada še zahvala mojim prostovoljcem, ki vsako leto pridejo in pomagajo pri otroških delavnicah. Imamo tudi IVS prostovoljce, Benoaja in Nedžata iz Turčije in Francije sta in ostale prostovoljce, ki so res pridni in brez njih teh delavnic se bi bilo skoraj nemogoče speljati. Otroci so z zanimanjem sodelovali tudi na glasbeni delavnici. Vsi so zelo pridni, predstavlja sem veliko različnih dejavnosti, tako da so se vsi vklopili v to. Mislim, da ena ura in pol je tudi hitro šla, da so se zabavali. Zdaj imajo pa še izdelovanje glasbil, tako da mislim, da jim danes ne bo dolg čas. Kako se imaš danes tukaj? V redu. Kaj pa delate? Ustvarjamo kaj, pa se igramo. Pa si bil že prejšnje dni na delavnicah ali si danes prvič? Prejšnje dni.
Smo igrali na glasbila, smo se igrali, ustvarjamo pa razne take stvari. Vidim, tukaj nekaj pripravljate, kaj pa boste zdaj naredili? Glasbilo, dežno palico.